Ja, meni skoraj več ne dogaja avti, ampak dom, imeti tako lep dom, v poprečju si ful časa si doma, ne va, mislim, če si ful časa v avtu, se mi to ne sliši kot nek dream life. Če si pa ful časa v neki lepi hiši, ki ti je cool. Se to je zdaj predzadnja faza, pol na koncu boš pa vrt, rekel.